Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji s farmacevtom za zdravje. Tudi tokrat bomo govorili o vedno aktualni tematiki iz farmacije in sicer o odpadnih zdravilih. Več o tem pa nam bo povedal Bojan Madjar, magister farmacije iz Pomurskih lekarn. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kot rečeno, bomo tokrat govorili o odpadnih zdravilih, pa če za začetek poveva, med kakšne odpadke torej sodijo? Ja, odpadna zdravila ne sodijo med navadne mešane komunalne odpadke, kot mogoče še kdo vedno zavrže tja. To je tudi z uredbo prepovedano, namreč odpadna zdravila so neki posebni odpadki in zato sodijo tudi se ločeno zbirajo kot posebni odpadki, kot odpadna zdravila. Torej, te zdravil ne smemo odvreči v zabojnik za odpadke iz gospodinstva oziroma za gospodinstvo. Tako, ne smemo jih zavreči v te navadne zabojnike, kjer imamo te mešane odpadke. Prav tako jih ne smemo splahniti skozi straniščno školjko. Tudi to razne raziskave in ankete kažejo, da lahko marsikdo še vedno na to pomisli oziroma celo to počne. Odpadna zdravila oziroma zdravila, ki sodijo med odpadna zdravila, ki jih več ne rabimo, zaradi takšnega ali drugačnega razloga, namreč lahko predstavljajo potencijalno nevarnost in zato se morajo ločeno zbirati kot posebni odpad. Torej, zato niti ne smemo odplakniti po straniščni školjki, ravno zaradi teh vplivov. Tako je, ravno zaradi tega, ker na ta način bi potem taka zdravila lahko dost enostavno prišla v okolje, ne? Ker če se zbirajo kot odpadna zdravila, se tudi predvsem je pomembno, da se uniči, odstranijo na primeren način, se pravi na način, da čim manj obremeni okolje. Kje pa jih torej sploh lahko oddamo, torej ta odpadna zdravila? Zdaj, odpadna zdravila lahko oddamo pač izvajalcu te storitve, ki upravlja z odpadki na splošno, ne, te javne službe, torej v njihovih zbirnih centrih. Potem vsake toliko časa lahko tudi izvajalci pač izvajajo določene akcije, zbiranje posebnih odpadkov in med te sodijo lahko tudi odpadna zdravila. Od leta 2008, torej z uveljavitvijo uredbe o ravnanju z odpadnimi zdravili, pa tudi vsak lekarna, ki izdaja zdravila, tudi zbira potem odpadna zdravila. Dejali ste, da jih lahko prinesemo torej tudi v lekarno, katera zdravila pa so ta, ki jih lahko prinesemo torej k vam v lekarne? Praktično vsako zdravilo, ki več ni uporabno, ali ga pač ne rabimo sami. Recimo, to so zdravila, ki jim je rok uporabnosti potekel, potem so zdravila, ki so nam bodi se ustala zaradi kakršnekoli razloga po zdravljenju, recimo, da smo se zdravili zaradi neke bakterijske okužbe z antibiotikom, porabili smo vse predpisane tablete, pač pakiranje je bilo tako, da je še nekaj tablet ostalo in tisto ni smiselno hraniti doma, ker vsako zdravilo tudi predstavlja neko potencijalno nevarnost, ne, če ga nekdo zaužije, ne hote ali pa tudi hote, pa vemo, da vsako zdravilo ni za vsakega posameznika primerno. Potem med odpadno zdravila sodijo vsa zdravila, če vidimo, da se jim je nekako ta fizičen izgled spremenil. Ne? Tablete se lahko krušijo, kapsule se zlepljajo, spremeni se barva, okus, vonj, recimo siropa, tekočin raznih. Ali pa zdravila, ki so bila hranjena na nepravilen način. Če vemo, da bi jih morali imeti v hladilniku, pa smo jih imeli nekaj časa zunaj, ali pa bi jih morali hraniti pri sobni temperaturi, pa smo jih nekam peljali, pustili v avto, poleti, na vročini, kjer lahko temperatura tudi zelo naraste. Ne? Vsa ta zdravila torej sodijo med odpadna zdravila. Kaj pa storimo z neuporabljenimi zdravili oziroma tisti, ki so morda še ostala v originalni ovojnini? Tudi te verjetno lahko prinesemo nazaj k vam, pa jih potem izdate morda drugi osebi ali se tega ne smete posluževati? Ja, tega ne smemo delati, ker verjeti morate, da zdravilo takrat, ko je bilo proizvedeno pri proizvajalcu, pa do lekarne, v vseh teh poteh gre skozi pač določene organizacije, ki so obvezane temu, da hranijo zdravila na predpisan način in tudi to beležijo. Ne? Vedno spremljajo te pogoje hranjenja in če se karkoli vmes zgodi, zdaj, če se recimo v naši lekarni pride do izpada električnega toka za daljši čas, hladilniki ne delajo, temperatura naraste, za ta zdravila moramo mi zavreči med odpadna zdravila. Ne? Torej, to mi spremljamo in tle lahko potem zagotavljamo kvaliteto. Ko zdravilo zapusti lekarno in gre končnemu uporabniku, pa tega nadzora več ni. Ne? Mi ne vemo, kaj se je s tem zdravilom dogajalo. Lahko, da ga je nekdo pustil v avto, v tej sončni pripeki. Zanimivo je, recimo, določene pomirjevala so naredili raziskave
in so ugotovili, da njihova učinkovitost lahko zelo pade, tudi za 50% ali več, če jih hranimo recimo pri 35 stopinj Celzija. Kajti višja kot je temperatura, ne, to zdravilo bi se moralo hraniti od 15 do 25, 10 stopinj višja temperatura že zelo pospeši te procese, ki se dogajajo tudi v tabletah in prihaja do razpada učinkovin. Recimo, če mi pustimo tablete v avtu, ko je zunaj temperatura 30-35, avto, ko je zaprt, je tudi 50 stopinj, se pravi, še više temperatura. In lahko prihaja do tega, da zdravilo več ne bo učinkovito ali slabše učinkovito, lahko nastaje nove, taki, nove spojine, ki dodatno potem večajo na varnost, ker povzroča neželene učinke. In to je tudi razlog, zakaj mi teh zdravil potem ne moremo, mi jih vzamemo nazaj, jih odvržemo med odpadna zdravila, kljub temu, da niso bila uporabljena, ampak nekomu ne moremo dati, ker več ne zagotavljamo tiste kvalitete. Ne? Vsak, ki se pa zdravi, pa seveda si želi zdravilo, ki je kvalitetno, kateremu lahko zaupa. Če se torej odločimo, da odpadna zdravila prinesemo k vam v lekarno, kakšen je torej postopek, da jih vrnemo oziroma da jih vi sprejmete? Ja, v lekarnah zbiramo praktično skoraj da vsa zdravila, vseeno pa določenih ne, recimo igle, se pravi ostrih predmetov ne zbiramo, potem zdravili iz plazme, iz krvi in še ena posebna zdravila, radiofarmacevtska zdravila, ne, ampak te v glavnem nastajajo v zdravstveni dejavnosti in se tam zbirajo kot posebni spet nevarni odpadki. Drugače pa te zdravila v obliki tablet, kapsul, kaplic, obližev, mazil, pršil in podobno, vse to zbiramo. Zdaj navodilo je, da se zbirajo zdravila v primarni vojnini, se pravi, da so tablete ali kapsule v tistih pretisnih omotih, da so v teh plastičnih vsebnikih, v stekleničkah, odvržemo potem med papir recimo ta navodila, ki so namenjena za uporabo, ki so priložene vsaki škatlici, odvržemo posebej tudi med papir te škatlice, se pravi, zdravila prinesemo v primarni vojnini, v kaki vrečki, v lekarni v času, ponavadi lekarne zbirajo v času odpiralnih ur, a ne, takrat, ko je lekarna odprta, tudi zbira odpadna zdravila. Določene lekarne sicer imajo možnost, pa to omejijo na določene dni ali pa določene ure, ko lahko to zbirajo, da takrat omogočijo varno, pač varen prevzem teh zdravil. Dejali ste, da v lekarni zbirate oziroma vam je dovoljeno zbirati odpadne zdravila od leta 2008. Verjetno se pri tem pojavljajo tudi kakšne napake, morda iz lastnih izkušenj, če poveste, kakšne so te. Ja, glede na tako raziskave, tudi kakšna magisterska naloga je bila narejena iz tega področja, se ugotavlja, da se, pa tudi glede na naše izkušnje, ko vidimo, kaj ljudje prinašajo, včasih marsikaj prinesejo, kar ne sodi tudi med odpadna zdravila. Kot rečeno, odpadna zdravila, sem sodijo zdravila. Ne? Veliko krat posameznika zavede ta farmacevtska oblika, veste, da tudi prehranska dopolnila so veliko krat v obliki tablet, kapsul, potem je kozmetika v obliki mazil, v obliki pršil, v obliki obližev, medicinski pripomoček, zaidat sem noter, ne? To ne sodi med odpadna zdravila, se pravi, veliko je tega. Treba je preveti, če je zdravilo, ja, če ni zdravilo, potem se ne zbira. Potem so še vedno radi ljudje prinašajo v vso to vojnino, vse te škatlice, pri te navodila za uporabo, tudi to svetujemo, da se da stran na ta način, pač se zmanjša naše delo, po drugi strani pa tudi zmanjšamo količino teh zdravil v vsebnikih, da se prehitro ne napolnijo. Ne? Ker ves ta odvoz, uničenje odpadnih zdravil tudi stane. Ne? In če se potem pač tle zraven uničujejo še snovi, ki temu niso primerne, potem tega ne dodajati. Se pravi, ne dodajati kakih prehranskih dopolnil, kozmetike, kemikalij, ostrih predmetov, kakih medicinskih pripomočkov, to ne sodi med odpadna zdravila. Kakšna pa je morda količina letnih odpadnih zdravil, ki izberete vsako leto, torej skozi celo leto? No, to, kar se zbere, vemo, ne. Bolj nas bega to, da verjetno količina vseh zdravil, ki se zavržejo, je večja. To kaže tudi izkušnje iz tujine. Nam bližnja Avstrija ali pa Angleži so veliko delali tudi na tem, so poročevali in iskali rešitve, kako zmanjšati. Ne. V Sloveniji recimo se vsako leto zbere nekaj 60-65 ton odpadnih zdravil. Samo v lekarnah so potem skušali z eno raziskavo ovrednotiti, kolikšna je vrednost zdravil, ki jih ljudje prinesejo nazaj v lekarne. In
to dosega po zadnjih podatkih nekje 3 milijone 700 tisoč pa še nekaj evrov. Tako da je to cenovno kar precej. Dobro, res je, da popolnoma ne bi mogli izkoreniniti odpadnih zdravil, ker pač, kot rečeno, pri določenih zdravljenjih ostane nekaj enot zdravila, nekdo umre in mu ostane kaka škatlica, dve zdravila, ampak včasih pa tudi vidimo, da ljudje prinesejo količino zdravil, ki ustreza za zdravljenje pol leta ali pa še dlje. Ne. Se pravi, da nek objektiven razlog tle ni bil, pač oseba si je nabavila zdravila, ni uporabljala zaradi takšnega ali drugačnega razloga in se to stane. Ne. Vse to na koncu mi sami plačamo, tako da te številke so zaenkrat še previsoke, definitivno. Pred vrati je torej pomlad, ko se bomo lotili različnih očiščevalnih akcij, tako v naši okolici kot tudi v gospodinstvu. Verjetno pa je v gospodinstvu smiselno tudi vsaj enkrat letno pregledati vsa zdravila, ki jih imamo shranjena, ki jim je morda pretekel rok uporabnosti in jih tudi oddati med odpadna zdravila. Ja, to spodbujamo. Recimo tudi ta čas je tako primeren, ko čistimo okolico ali doma, da tudi vsaj enkrat letno, ne pravimo, bi pogledali vso to količino zdravil, ki jih ima gospodinstvo doma. Definitivno vsakem gospodinstvu se nekaj zdravil nabere. Ne. Tudi če drugače gre za zdrave osebe, ki nimajo nekih kroničnih bolezni, pa vsekako zdravilo za samo zdravljenje ostane, čez čas rok uporabnosti poteče in tako zdravilo bi morali odvreči med odpadna zdravila. Kot sem že prej dejal, pregledati in izločiti zdravila, ki jim je rok uporabnosti potekel, ki jih več ne rabimo, ki niso bila hranjena na ustrezen način, katerih vides je spremenjen. Tudi se moramo zavedati, da zdravila pisme tako, zastrupitve otrok v Sloveniji prevladujejo zastrupitve zdravili. Ne? Tudi že iz tega vidika čim bolj zmanjšati količino zdravil in seveda hraniti jih na primeren način in potem odvreči. Ne? Veliko krat ljudje pozabljajo, da določeno zdravilo, ko se uporabi, ne, še ostane nekaj noter zdravila in potem tudi to sodi med odpadna zdravila. To so recimo lahko kake kreme, mazila, pršila, ne? Ko kljub temu vsebniku še nekaj zdravila ostane ali pa obliži. Ne? Tudi to so ena taka farmacevtska oblika, ki se uporablja dan danes že pri različnih bolezni in tudi to ne med navadne odpadke, ampak oddati med odpadna zdravila. Se pravi, to vse zbrati, ločiti potem tisti papirnati del, se pravi, nadvodila za uporabo, pa same škatlice, ostalo torej v primarni uvojnini pa prinesti v lekarno. Gospod Maljar, veliko smo povedala torej o odpadnih zdravilih in kako ravnati z njimi, zato hvala za vaš čas in vaša pojasnila. Hvala. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in ostanite zdravi.